Lepo zdrav, spoštovane gledalke in gledalci naše lokalne Slovenije Bistriške kabelske televizije v prvih dneh malega travna ali cvetnega tedna, kot ga tudi radi imenujemo. Dela v naravi so v polnem teku, drevesa so se odela v cvetočo obleko, vsi pa nestrpno zremo v nebo, kdaj bo kanila vse kakšna dežna kaplja, suša že namreč ogroža nekatere posevke. Vrstijo se čistilne akcije, za Slovenije Bistričane in okoličane pa je že tradicionalno privlačen sejem na cvetni petek, ki dobiva novo podobo in zanimive vsebine. Sicer pa smo v preteklem in tem tednu zabeležili nekaj zanimivih dogodkov, ki si jih boste lahko ogledali v naši informativni oddaji ta teden, zato ste prijazno vabljeni k ogledu. V rubriki Aktualno predstavlja Milan Skrbiš, predsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Slovenska Bistrica, delo članstva v preteklem letu ter načrte zbornice v prihodnje. V Slovenija Bistriški vojašnici obeležili 25 let delovanja 710. učnega centra. Pretekli petek in soboto je na Bistriškem potekala akcija Očistimo svoj kraj. V knjižnici Josipa Vošnjaka gostili pisateljico, publicistko in novinarko Marinko Fritz Kunc. Slovenija Bistriška glasbena šola in Zavod za kulturo organizirala koncert profesorjev Glasbene akademije Univerze v Vzhodnem Sarajevu. Neznana storilca v zlatarni ukradla nakit v vrednosti 3000 evrov. Pred 15. bistriškim tekom se o organizaciji direktor Slovenije Bistriškega zavoda za šport Marjan Štimec. V rubriki Aktualno več o delu območne podjetniško-obrtne zbornice Slovenska Bistrica. S predsednikom se je pogovarjal Drago Čoš. Območna obrtna zbornica je samostojna poslovna organizacija na območju vseh štirih občin, se pravi Slovenske Bistrice, Počan, Makol in pa Oplotnice. Kaj je pravzaprav njena osnovna naloga? Ja, lepo zdrav imeno zbornice, kako tudi moje imeno. Zbornice, osnovna naloga je seveda združevanje obrtnih ali pa sorodnih poklicov, to se pravi samostojnih podjetnikov na naših štirih občinah, tako ste rekli. Ne? Seveda, da nudimo kompletni servis obrtnikom, nudimo svetovanja sve preko naše strokovne službe in pa pomoč pri katerih drugih problemi, ki porajajo v samem našem sistemu. Prejšnji teden, natančno v torek, ste imeli tu v prostorih zbornice tudi redno letno skupščino. Kaj bi kazalo posebej omeniti v zvezi z dnevnim redom? Ja, res je, prejšnji torek smo imeli skupščino, zdaj, če bi se na zadnjo skupščino navezal, bi posebej omenil, da smo v teh našem mandatu, našega upravnega odbora, sveda v tretji skupščini, bili najkrajši in pa najbolj mirnejša skupščina v tem obdobju, kar jaz vodim zbornico. Se pravi, da je bilo prej strokovno vse pripravljeno in pa pripravljeno na tak način, da smo lahko hitro končali z svojim delom. Mogoče je zanimiv predvsem ta podatek, kaj se pravzaprav dogaja z obrtjo na Bistriškem oziroma v tem prostoru vseh štirih občin ali število obrtnikov stagnira, se zmanjšuje, se povečuje. Ja, pri nas seveda takrat, ko je gratalo prostovoljno članstvo, je nekaj obrtnikov seveda odšlo iz obrtne zbornice. Sveda odšlo jih je pa kar precej, ko so se upokojili ali pa so spremenili svoj naziv. Zdaj, če gledamo, da na današnje stanje v naši obrtni zbornici na naših štirih občinah se število nekako začelo nazaj povečovati. To se pravi, da so obrtniki začutili to potrebo, da se vrnejo v zbornico, da se vrnejo pod določen del informacij in pa zaščito, ki jo nudi sama zbornica. Poglejte, v okviru zbornice deluje tudi kar nekaj sekcij, ob tem pa v zbornici seveda preko strokovne službe skrbite oziroma zagotavljate tudi ustrezno izobraževanje, svetovanje. Res je, v naši zbornici imamo aktivnih 7 sekcij, za katere upam reči, da delajo dobro. Seveda pomoč pri sekcijah ali pa pri vsem delu je pa naša strokovna služba načelo z našo sekretarko, ki je zadnje 2 leti, da delo poteka normalno.
Zanimiv je tudi podatek, ki ste ga že prej omenili, in sicer, da ste letos oziroma v lanskem letu izkazali pozitivni poslovni izid, se pravi, da ste poslovali pozitivno. Res je, v lanskem letu smo poslovali pozitivno, tako sem že prej omenil, seveda pridno delo, dobro delo obraduje tudi plod in to se je pokazalo tudi pri nam, pri zbornici. Seveda lahko pa rečem, da kompletni upravni odbor skupščina načelo z mano tudi v tem mandatu še za svojo delo si ni izplačala niti centa za delo v zbornici. Na redni letni skupščini prejšnji teden ste potrdili, sprejemali in potrdili tudi finančni načrt in pa program dela. Mogoče neka osnovna izhodišča oziroma naloge v tem tekočem letu? Res je, potrjen je plan dela, finančni plan, zdaj plani naši praktično se vlečajo iz enega v drugo leto, stalno enako, kar se tiče svetovanj, izobraževanj, tistih obveščanj, ki jih pač upravljamo za zbornico. Seveda zbornica obvešča svoje člane preko elektronske pošte, medijev, preko dodatnih obvestil skupaj. Res je, posebej bi se rad zahvalil kompletnemu upravnemu odboru strokovne službe na čelu z sekretarko in pa seveda skupščine naše zbornice za delo, ki ga upravljamo v tem mandatu in da obljubljamo, da bomo to delo še do konca mandata izpeljali v takem dobrem delu, kot smo ga pričeli. Tisto, kar smo pa tudi si zadali na skupščini, je, ali pa tudi upravni odbor, da bomo letošnje letem probali še bolje urediti naše počitniške kapacitete, ki jih kar imamo nekaj, da bojo še ljudje pri tem še bolj zadovoljni. V rubriki Lokalne novice o pisani paleti dogodkov na Bistriškem. V petek, 31. marca, so v vojašnici Vincenca Repnika pripravili slovesnost, s katero so obeležili 25. obletnico začetka delovanja 710. učnega centra Slovenska Bistrica. Poveljnik Bistriške vojašnice, polkovnik Friderik Škamlec, je povedal, da letos mineva 25 let od ustanovitve več učnih centrov po Sloveniji. Sedaj predvsem pa prisrčen pozdrav vsem vam pripadnikom 710. učnega centra, ki ste pred četrt stoletja ali pa 25. leti se preselili iz lokacije, na kateri danes produjete ali pa letos produjete 26 let svojega delovanja v Pekrah v tedanjo vojašnico Slovenska Bistrica. Zdaj želim, da se danes v naši sredini prijetno počutite, da izkoristite teh par trenutkov, koliko boste zdravi za obujanje vremen prijetnih spominov iz preteklega obdobja. Vaše poslanstvo je bilo poslanstvo, ki si ga zanesljivo zasluži nekoliko več, verjetno, kot je to deležno danes. Moje osebno prepričanje je, in to je res osebno moje, da bi bil zelo ponosen, pa vredno ne samo jaz, tudi bilo od mojih kolegov poveljnikov v Mariboru, če bi poveljeval enoti, ki bi vendar imela, če ne drugo, pa vse številko, ki je povezano z 710. učnim centrom in pekerskih dogodki oziroma pekerskim učnim centrom. Žal, mogoče ni prepozno. Ves čas se Slovenska vojska preoblikuje, spreminja, transformira. Mogoče je še čas, da v eni od bodočih transformacij ali pa preoblikovanj Slovenske vojske mogoče najdemo v primeru oblikovanja kakega novega ali vaškega zgranjega, kakega drugega vojska, pa vendar ne tudi mesto za številko 710 ali nekaj podobnega, kar nas bo nekoliko bolj spominjalo in bomo se
spominjali in obujali tradicijo na slavni 70. rojstni. Posebnost Unčnega centra v Slovenski Bistrici je v tem, da je leta 1992 prišlo do delitve 710. učnega centra. Najprej je imel lokacijo v Pekrah, leta 1992 pa je bil del centra preseljen v Slovensko Bistrico, del pa v vojašnico na Ptuju. Na slovesnost so povabili tedanje pripadnike 710. učnega centra, med njimi tudi poveljnika, sedaj polkovnika v pokoju, Jožeta Majcenoviča, pa tudi predstavnike lokalne oblasti ter zvest in društev, s katerimi sodelujejo. V vojašnico v Slovenski Bistrici dnevno prihaja okoli 350 pripadnikov. V njej se nahaja večina 670. logističnega polka. Polkovnik Friderik Škamlec vojašnici poveljuje od junija leta 2013. V petek, 31. marca in v soboto 1. aprila je v Slovenjebistriški občini potekala čistilna akcija z naslovom Očistimo svoj kraj. V petek so svoje okolje čistile šole in vrtci, v soboto pa društva in krajevne skupnosti ter posamezniki. Kljub vsakoletni akciji pa se še vedno najde ljudje, ki brez slabe vesti odlagajo naravo škodljive odpadke in jim je malo mar za lepo in čisto bivalno in življenjsko okolje. Dobro pa je to, da se naša zavest za ohranjanje čistega in zdravega okolja izboljšuje. V ponedeljek, 3. aprila, je Slovenija Bistriška knjižnica gostila pisateljico, publicistko in novinarko Marinko Fritz Kunc. Vsebina njenega bogatega literarnega opusa zajema perečo tematiko današnje družbe, še kot novinarka in publicistka pa je objavila več pogovorov z znanimi osebnostmi in dve biografiji. Leta 1985 je objavila svoj prvi roman Janov krik, ki je postal mejnik v slovenski literaturi 20. stoletja. Tokrat je obiskovalcem predstavila svoj zadnji roman Mladi upi, v katerem je prav tako posegla v aktualno in perečo problematiko današnjega časa ter kruto družbeno in čustveno stanje mladih po končanem šolanju. Mi se rodimo samo zavesti o sebi. Kako bi rekla, ko se rodiš, pa nas pa zmotijo. Najprej tisti buci, tisti strahovi, jaz ne vem, kako dojenčki preživijo, tiste tete, strice, pa ne vem, kaj še vse, ki gledajo vanje in tako naprej. Potem te zmotijo, starši hočejo, da si takšen, potem vrtcu, šola, na koncu sploh ti nisi več tak. To je to, kar nas potem zmotijo. Zmotijo in jaz sem prišla do tega, ja, skoči nazaj, to. Jaz sem si pomagal, skoči nazaj na ti svoj oklep. Oklep si daj, ampak zakaj? Zato, ker sem gledala en film o golfu, pa bo rekel, kaj ima pa golf tukaj? Zato, ker je eden učil nekoga, tvoje polje, tvoje. In tukaj ne sme do tu, ampak to je procedura, ne? Ne, da ti nekdo govori, pa hodijo na predavanja, pa knjige bereš, vsak mora do sebe priti. No, toliko, zato je tudi moj opus zelo različen. Jaz imam, naj pišem o drogi, naj pišem o HIV-u, naj pišem o ljubezni, kot grand foyeté, pusti čakati jutri, ne verjemi vetru, ali naj pišem o, kot sem, kasneje se bom hitro dotaknili uvod, imam rada malce večji, da bo se začutili, da vse so čustva. Ljudje nismo stroji, ljudje nismo naštancani, ljudje, nihče nima rad, da se nekdo uči. Tako mora biti, pa tako. Ne, če pride kakšno spoznanje do tebe, pride spontano. In to je tisto čustvo. Zato mislim, da so tudi knjige uspešnice, ne, kot veste, vse izhaja, 3000 izvodi, 5000, po natisi Janov krik 7000, Janov krik je celo vrščen med slovenske literarne menike 20. stoletja, Lačna kri je dobila mednarodno Oskarja radijskega izmed 54 držav, vendar povsod nikjer ne pozabim čustva, srce. Jaz si ne berem rada zgodb, zato ker vem, da kot avtor lahko z junakom, ne, naredi, kar hoče, da pošle v razne situacije. Ampak zelo rada berem biografije in pa jaz nisem pravličarka, jaz pišem o resničnem življenju, ki nas obkroža in to ta trenutek in zdaj. V torek, 4. aprila, je Slovenija Bistriška glasbena šola gostila profesorje z Glasbene akademije Univerze v Vzhodnem Sarajevu, koncert pa so gosti izvedli v Bistriškem gradu.
Koncert z delavnicami je namenjen učencem oddelka kitare in klavirja. Namen obiska pa je bil razširiti mrežo sodelovanja z drugimi zavodi tudi izven meja ter nadaljnega strokovnega sodelovanja. Policisti Slovenije Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden zabeležili in obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so zabeležili 5 kaznivih dejanj, od tega en vlom, tatvino, zatajitev, izsiljevanje in grožnjo. Lušečka vas. Iz kleti gospodarskega poslopja je nekdo odnesel več pločevink piva, lastnika pa oškodoval za 100 evrov. Slovenska Bistrica. 2 neznanca sta v eni od zlatarn med ogledovanjem večkrat zmotila prodajalca in njegovo nepozornost izkoristila za krajo zlatega nakita v vrednosti 3000 evrov. Z področja prometne varnosti so policisti obravnavali 4 prometne nesreče, podali 5 obdolžilnih predlogov, napisali 48 plačilnih nalogov in začasno odzeli 9 vozniških dovoljenj. Zaradi kršenja javnega reda in miru so posredovali 8-krat, obravnavali pa so še en samomor in 3 požare v naravnem okolju. Zavod za šport v nedeljo 9. aprila organizira že 15. bistriški tek. Ja, to točno drži, kaj sem rekel. 15-krat smo že ta tek delali, pa moram reči, da smo zdaj že tako zvezirani organizacijsko, da nam to ne predstavlja več tako velikega težave, kot je začetka to zgledalo. Največje težave so okoli teh zapor cest, pa to potem uvira ljudi, ne? Ampak zdaj smo tako spravili ta našo traso, da čim manj, ni več bistveno nobenega terena, ki bi bil zaprt, da se ne bi dalo priti z njim s kakšnim kolim vozilom. Naravno, tudi predvsem moramo gledati zaradi gasilcev in pa zaradi prve pomoči. Vsako leto se pripravlja elaborat zapore cest, ki nam pripravlja ena firma iz Maribora, planom. In potem plano ceste zapremo, to radi komunala. Potem pač imamo teke, od 9. naprej se začnejo z vrtcem, pa z otroci, pa osnovnošolci, pa potem pa ob 11. se začne glavni tek. Letos bo ta glavni tek točno 10 km dolg, prej do zdaj smo imeli 800 metrov krajšega, s tem, da bomo pa naredili štart teka na stadionu in bojo tekači 2 kroga tekli po stadionu, potem pa po trasi, ki je že stalno predoločena. Potem bojo pa še medicinsko prvenstvo v štafetah. To se gre predvsem za množičnosti Slovenske Bistrice. Mi pač želimo, da se čim več bistričano teka odeleži. Cilj naš je, da bi... Zdaj imamo sicer res, da že 2 leti zaporedoma zmaguje naš človek v glavnem teku. Potem pa še družinski tek,
To je pa tek familiji, tudi kratek 750 metrov, ampak ravno toliko, da gre. Pripravljeno bo vse, kako je treba, voda, obstezi tudi, varovanje, to moram reči, da to gasilci pomagajo. Moram pa imeti okoli 50 redarjev, pa si vse skupaj štejem, še sodnike, pa tehnične osebe, ki ga rabim, to nas mora biti 70 ljudi, da, ki delajo, da ta tek gre. Ne. In to ni tak malo, to je kar precej. Poglejte, v teh 15 letih vam je vreme redko kdaj zagorlo, najbrž nekaj podobnega pričakujete tudi v nedeljo? Ja, moram reči, da nam vreme še ni nikdar zagorlo. Mi še nismo imeli v teh 14 letih do sedaj nikdar dežja. Bilo je recimo že malo oblačno, ampak dež ni šel. Običajno je pa sončno in jaz upam, da bo tudi zdaj tak. Ne. Nič vremenske napovedi ne kaže na to, da bi moglo biti slabo vreme. Sicer pa tudi, če je slabše vreme, tek bo vseeno. Skratka, velja povabilo na to skoraj verjetno sončno nedeljo. Ja, vabim vse bistečane, da pridajo teč ali pa gledat. Vse skupaj ob 9 otvoritev. Zato vabimo bistečane, da se teka vdeležijo. Tu ni neki tekmovalni cilj. Tek je v bistvu rekreacijska zadeva. Spoštovani, informativna oddaja se je iztekla. Želimo vam lep konec tedna, ki bo izvenel v cvetno nedeljo. Narava pa vas vsak dan vabi v svoje naročje in vam ponuja nešteto lepih presenečenj. Pa srečno!